Tako, dobrodošli v novem B33 Tactical opremljen.si vlogu. Danes bomo imeli tako bolj zanimivo oddajo in sicer potopis. Tukaj se nahajamo v vahti, to je ta točka. Plan pa je, da gremo po tele poti do Trdinovega vrha, do Gospodične in potem do Gabrja, do Brusnic in v Ratež, kjer imamo konjičke. Namen je izvidovanje, se pravi, da najdemo poti, kjer bomo potem s konji to lahko šli na mesto z vozilom. Da pa ne bomo lačni, da bomo imeli energije, imamo tudi s sabo dolgotrajno dehidrirano in liofilizirano hrano, se pravi Goodwood Mills liofilizirana hrana in pa Food Force je pa dehidrirana hrana. Namen je tudi, da hkrati, ko bomo mi to pripravljali jedli, da vam tudi prikažemo, kaj sem, če gremo zelo na hiter. Danes bomo si pogledali Goodwood Mills in sicer krompirček z omako iz mletega mesa. Potem imamo tukaj, to je liofilizirana, dehidrirana, bomo imeli golažov, govej golaž s krompirjem. Se pravi, to imamo kot ta prvi obrok. Za pozno popoldanski obrok bomo imeli pa wet pouch, se pravi, to je folija v konzervi. Imeli bomo vok s piščancem in zelenjavo ter rižem in pa goveji ragu z zelenjavo. Se pravi, to je to. Se pravi, glavno kosilo, potem pozno kosilo. Da se malce posladkamo, bomo imeli čokoladni muse, pa desert iz limonine kreme, seveda kavica ne sme manjkati in pa da se malce pač okrepčamo, če bomo rabili energijo, pa praženi in soljeni arašidi. Tako da ja, to je plan za danes. Gremo, akcija! Takole, evo, plan je, se pravi, da pridemo do planinskega doma na Gospodični. Iz te lokacije od vahte je to 2 ure pa 15 minut, če bi hodili peš. Nadmorska višina vahte je 615 metrov, se pravi, to je, kjer smo mi zdaj. Planinski dom na Gospodični je oddaljen 10,2 km. Ker spoštujemo naravo, bomo hodili sam po označenih poteh in sicer po gozdni poti. Tako da ja, gremo! Evo ga, mi se zdaj nahajamo tule na tele točki. Se pravi, na oni strani je Iglenik, tole je tale Jasica. In zdaj, če bi mi želeli priti recimo nekako do primer Popovičev, bi šli lahko po tele potki, kar pomeni, bi šli mi tule, se pravi tukaj, pa potem gor na ono stezico. Malce je strmo, potem se pa zravna. Se pravi, tukaj kot neko tako izhodišče. Tako da ja, prvo točko, kjer mi lahko malce presekamo tole gozdno pot, imamo. Tako da ja, gremo naprej. Takole, tole se nahajamo še vedno na gozdni cesti Gospodična vahta. Tisto, kar iščemo, je potke, ki bi se lahko izognili te gozdni poti. Se pravi, zdaj smo tule na tele točki in tale peš pot je tale. Dosti široka, dosti suha, malce gre gor strmo, samo se pol zravna. V primerjavi z to potjo, ki smo jo prej gledali, je bila ta zelo kamnita, zelo, bi rekli, neugodna za konja, dočim tale zgleda zelo taka mehka, še vedno suha. Tale definitivno, če bi želeli priti potem na tole gorno pešpot, bi šli po tele. Zdaj naš naslednji cilj je, da najdemo tole potko in vidimo, kakšna je tale. Tako da ja, gremo naprej. Evo ga, takole,
Zdaj smo prišli do tega križišča, se pravi malce večja potka, ki gre proti državni meji. To je tale potka tule. Takole. Se pravi, če bi nam to uspelo, bi potem šli tukaj pod državno mejo, se pravi po grebenu, pa da bi prišli do Popovičev. Tako da ja, gremo naprej. Evo tako, mislim, da smo našli povezavo, kako bi prišli dejansko iz Rateža sem gor na Gorjance. Se pravi, prišli bi tukaj, nekje od tukaj, se pravi tisto povezavno točko vidim tlele na tele stezi. Se pravi, to je tale steza pred tem travnikom, to je tale tule. Se pravi, zelo lepa, to je ta travnik. Ta travnik je tale, to je gozdna pot. To je gozdna pot, se pravi, potem bi šla pa na koncu tega travnika pot gor, to bomo šli potem še pogledati in s to potjo bi mi prišli tukaj do te povezave in direkt do Popovičev. Tako da ja, vrhunsko. Tako da ja, smo navdušeni, našli smo. Takole, dobrodošli v novem B33 Tactical opremljen.si vlogu. Danes se nahajamo na Gorjancih, se pravi na samem vrhu Gorjancev, tik pod Trdinovim vrhom. Ustavili smo se, da malce pomalcamo in da vam predstavimo liofilizirani obrok od Gutmund Millsa, in sicer krompirček z omako iz mletega mesa. Proces liofilizacije pomeni, da v tovarni skuhajo obrok, ga globoko zamrznejo v vakuumu, odstranijo kristalčke in v vakuumu zapakirajo. S tem dosežejo 8-letno življenjsko dobo, ter da sama hrana, ko se kasneje hidrira, ohrani tako okus, teksturo, barvo, kot tudi večino vitaminov in mineralov, dokazano več kot 95%. Zdaj vse je brez konzervancov in prezervancov in brez dodanih barvil. Sama teža konkretno tega paketka je 105 gramov, se pravi suha. Ko pa mi vlijemo vodo, dobimo 405 gramov obroka. Je bogat z vitamini in proteini. Zdaj, če pogledamo sam način priprave, je prikazan na hrbtni strani, in sicer odtrgamo rob paketka, odstranimo absorber kisika, vlijemo vrelo vodo, in sicer v konkretnem primeru 300 ml oziroma do nivoja 2. Sam nivo 2 je označen na notranji strani vrečke, to bomo kasneje tudi videli. Potem obrok premešamo, zapremo, počakamo 10 do 12 minut, premešamo in jemo. Se pravi, zgodba zelo enostavna. Idealna izbira za pohode, ali pa glede na to, da je to 8 let življenjske dobe, tudi kot vir krizne prehrane v primeru naravnih nesreč ali pa varnostnih situacij. Se pravi, nič. Zdaj odpremo, probamo. Odpre se tako, da odpremo pri tej zarezici, to je ta zarezica, se pravi, tlele odpremo paketek. Močen ziper, pravi, noter izgleda kar tako, kar precej. Odstranimo absorber kisika, se pravi, absorber kisika ni za jesti. Zdaj, to je že skuhana hrana, kar pomeni, to je meso, no kljub temu, da je meso, lahko mi to jemo. Zaprav, nič nismo povedali o samih sestavinah. Sama sestavina, noter imamo sirovo omako iz 38%, sirčka, potem noter je korenje, smetana, repično olje, čebulca, začimbe, potem imamo krompirček, krompirčka je 33% in pa omaka iz mesa je 28%, s tem, da polovica je svinjine, polovica pa govedine. Tako da ja, to je ta obrok v suhi obliki. Vlijemo 300 ml vode. Vlijemo vode.
in pa premešamo, da se zadeva hidrira. Spravimo, vidimo, da so to dejansko koščki hrane, ni to nek prah. Fajn je, da mi damo res količino vode, ki je definirana, ker če damo premalo, imamo presuho, če damo preveč, je to preveč vlažno. Tako da ja, nič. Aha, če pokažemo, to so te nivoji noter, ne? Se pravi, nivo 2 je tukaj, tale linija, nivo 2, tukaj, cuk. Ne? Se pravi, bi skoraj še mogel malce vode dodati. Videli, če nisem pol preveč, malce bom dal. Premešamo. Tako da ja, se pravi, mi, ko smo zdaj premešali, moramo počakati 10 do 12 minut. To mi zdaj zazipamo. Se pravi, ziper je zadosti močen, da ga mi lahko damo v nahrbtnik, se pravi, se ne bo nič raztreslo. In gremo naprej, vkolikor se nam mudi in nimamo časa čakati 10 minut, vkolikor imamo čas čakati 10 minut, pa lahko uživamo v naravi. Tako da ja, počakajmo. Tako da ja, 10 minut je minilo, zdaj pa probimo. Gutmund Mills, krompirček v omakci z mletim mesom. Diši lepo. Gleda takole. Se pravi, noter je krompirček, sirček in pa mleto meso. Gleda takole. Takole. Taka prijetna kombinacija okusov med krompirjem in sirčkom. Dopolnjena z okusom mletega mesa. Prijeten okus. Tako granulacija, ko ješ, tako prijetna. Res presenetljivo dobro, ker drugače jaz tako nisem nek ljubitelj krompirja sirčka, sem pa to pa je. To je pa dobro. Tako da ja, zelo nasiten obrok. Se pravi, če gledamo, to je zdaj neto teža je bila to 105 gramov, hidrirana je 405 gramov, ker je res to ogromno. Vsega skupaj je tega noter za 510 kilokalorij oziroma 20,98 grama proteina. Definitivno priporočamo. Da boste še vi vedeli, da je to res dobro, pa kakšnega okusa je, na opremljen.si. Poleg tega še ostali obroki, tako da vabljeni. Dober tek. Perfekcija. To v gostilni ne dobiš tako dobrega. Zdaj, če bi jaz to tako primerjal z nekim obstoječim okusom, je nekako tak, recimo, kot krompirjeva musaka z sirčkom in pa z mletim mesom, pečena v pečici. Sličen okus. Pa to je res ogromno. Dober tek. Ok, se pravi, zdaj se nahajamo tukaj na cesti Vahta Trdinov vrh. Smo ob travniku.
ta travnik je tule. Ta travnik je tule. Se pravi, na oni strani je dolž. To smo prej pri onem posneli, se pravi, tukaj bi dejansko prišli iz doline na to cesto. Ideja je, da se priključimo na to cesto tule gor pot, da pridemo tukaj do Popovičev. Popoviči so tule. Tale potka gor do meje izgleda obetavno, se pravi, je dosti široka, ni kamnita, tako da definitivno je to opcija. Zdaj tisto, kar gremo naslednje pogledati, je, če bomo našli tole potko, se pravi tukaj ob potoku. Ideja pa je, da bi recimo tukaj šli gor za zdaj po glavni cesti oziroma tej gozdni cesti, iz doline bi prišli tule. Zdaj pa bi šli tule do tega Svetega Miklavža, Pangrčgrm, pa potem nekako našli pot do Rateža. Tako da ja, gremo naprej mimo teh dveh hiš, probati najti tole točko, potem pa naprej. Akcija. Zdaj smo na naslednji točki, se pravi, šli smo mimo Žage Hren, oziroma rečejo oni temu fabrika. Tukaj se nahajamo na mestu, kjer je bila avgusta 1942 ustanovljen 3. bataljon. Je pa zanimivo, da 42. leta je tudi ona Žaga prenehala delovati, tako da je to neko tako zanimivo povezano z dogodki. Zdaj tukaj, to so te Žage, se pravi, mi smo tukaj prešli potok, se pravi, tukaj imamo en mostiček. Tisto, kar je, vidimo tukaj pot, se pravi, ki gre tudi v dolino. Če pokažemo tukaj, tole je tale pot. Sicer je gozdna pot, makadamska, tako da izgleda kar obetavno. To je zdaj prva pot, ki je taka makadamska iz spodne smeri gor, da smo jo videli. Tako da enkrat bomo šli tudi to raziskati, oziroma kje se konča. Tako da ja, se pravi, zdaj smo tule. Naslednjo, kar bomo skušali najti, je tole točko tule pri tem potočku. Se pravi, to je gor slab kilometer od te točke naprej. Tako da ja, gremo, akcija! Evo, tako, prišli smo na lokacijo, kjer bomo šli gor, se pravi, kjer na zemljevidu se nahajamo, bomo pol pogledali. Tisto, kar je pa res tako fascinantno, je, da so te informacijske table. Se pravi, tukaj piše gozdna železnica, mostiček za vozičkom in hlodovino. Danes ga ne vidimo. Spomin na gozdno železnico, ki so jo postavili v letih 27-30. Tiri so bili v celoti leseni, tirna širina je znašala 60 cm. Po njej so vozili hlodovino do Žage na fabriki. Fabrika je tista stavba, ki smo jo prej gledali. Sprva so vagone vlekli v gozd konji, ki so jih po nekaj letih zamenjali z lokomotivami na sesalni plin. Naložene vagone so samo težno spuščali na Žago, ki so jo upravljali zavirači bremzarji. Nahajamo se pa na področju navadnega jelena. Prej na oni tabli pri fabriki, ki jo žal nismo posneli, je bilo s tablo označeno, da se nahajamo na področju rjavega medveda. To je pa navadni jelen. Prej smo videli stopinje, to so takšne stopinje, se pravi res masovna žival. Se pravi, on je z različnimi podvrstami razširjen po vsej Evropi. Potem so pa zaradi te civilizacije, zaradi urbanizacije za obrobje gozdov bile te živali pregnane v njihovo notranjost. Se pravi, tukaj se zdaj nahajamo na vrhu Gorjancev. Februarja samci izgubijo rogove, ki jim ponovno izrastejo do avgusta. Tokrat običajno za enim paroškom,
več, živijo v čredah, samci ločeno od samic in mladičev, pripadajo skupini sesalcev kopitarjev, kar pomeni, da imajo razcepljena kopita. Po 2 prsta bomo potem delili sliko, ki smo jo posneli, po 2 prsta na vsaki nogi. Jeleni so prežvekovalci in se hranijo s travo, mahovi, lišaji, listi in gozdnimi sadeži. Tako da ja, tukaj tista pot, ki je ena, tudi tule, gor, na zemljevidu bomo potem pogledali, je pa fora, da rabimo iti čez potok. Potok je nizak, peščen. Kar pomeni, da se konjem zdi to čez. Lepo dostopno, kar pomeni, da lahko tudi napojimo konje. Zgleda, da je tista pot naprej, ki je markirana, se pravi malce blata. Tako da ja, poglejmo na zemljevidu. Diši lepo, tokrat lapuh, rapuh, bomo potem objavili, mogoče več si lahko pogledate to na strani Zelišča in Rožice Gorjancev v družbi Kraljice Kapre. To je ena knjižica, ki jo bomo izdali, zelo luštna, ima tudi Facebook stran. Tabla, se pravi, pridemo na Gospodično. Jaz sem bil tako navdušen nad to tablo, da nisem zemljevida vzel iz samega avtomobila. Dejansko nam je uspelo tisto, kar smo želeli. Se pravi, tule se nahajamo zdaj tukaj, pri tem potočku. Se pravi, tukaj gor pridemo mi do hrvaške meje, državne meje, slovensko-hrvaške državne meje. In potem po robu bi mi dejansko prišli vse do Popovičev. Tako da ja. Samo tisto, kar je, bi mogli iti tukaj po cesti. Po cesti bi šli, če tale cesta oziroma povezava ne bi bila prehodna. Tako da ja, definitivno zanimivo, te table zanimivo. Gremo naprej, akcija. Evo ga, tukaj smo prišli na vrh Gorjancev, tik pod Trdinovim vrhom. Turistična točka Gospodična. Tule je pa ta slavni izvir Gospodično. Kaj to pa je, če se umiješ, se pomladiš. Zdaj sem itak tak mlad, tako da če bi se jaz to umil, bi potem postal, ne vem, mladoletan, pa da jaz se umival ne bom. Je pa verjetno to pitna voda, a si pripravite tactical food like obrok, food force obrok ali pa good mood meals obrok. Tako da definitivno si tukaj, če boste, napolnite zalogo vode in ja, gremo naprej. Evo ga, takole, prišli smo malce naprej od Gospodične, izvir Gospodične smo si pogledali, zdaj smo pa tule nad lovskim domom, lovske družine Trdinov vrh, se pravi nahajamo se na 845 metrov nadmorske višine. Seveda hodimo po poteh, ne hodimo izven poti, ker varujemo naravo. Se pa nahajamo na območju rjavega medveda. Rjavi medved je vrsta iz družine medvedov in je poleg severnega medveda en največjih kopenskih sesalcev zveri. Tehta do 780 kg, živi pa na velikih samotnih področjih z bogato podrastjo ter v goravatih predelih zmerno toplega pasu severne poloble. V Sloveniji živi okoli 450 do 550 medvedov, največ v kočevskih gozdovih. Zaradi velikega telesa in pretežno rastlinske prehrane, ki ni energetsko bogata, mora medved pojesti veliko količino prehrane, kar pomeni, da potrebuje veliko časa, da jo najde. Pri tem prehodi velike razdalje ter se seli. Na žalost poseže tudi po hrani iz ljudskih virov, problematične in potencialne situacije.
Nevarne situacije, ki nastanejo, pa so, če se medved navadi bližine človeka. Je izrazit vsejet, hrani se z gozdnimi plodovi, podzemnimi zelenimi deli, rastlin, glivami, glodavci, mrhovino. Ker je pa plenilec, je pa njegov plen lahko tudi živina, lahko pa je nevaren tudi za človeka. Se pravi, ni neka žival, ki bi jo podcenjevali. Če se sprehodimo tukaj na drugo stran, imamo pa lep prikaz, potem so table, kjer so napisane informacije o srni, se pravi, prej smo si daj pogledali o jelenu. Srna je manjša, prisotna na celotnem ozemlju Slovenije, zato pri njej ne moramo govoriti o posameznih življenjskih območjih in širjenju v drugo območje, ker je prisotna vsepovsod. Številčnejša je predvsem v nižinskih predelih, saj pomeni mozaično prepletanje gozdov, travnikov z veliko gozdnih robov, zanjo zelo ugodne bivalne in prehranske razmere. Sezona parjenja pa traja od junija do avgusta. Samojca običajno v maju povrže 2 mladiča, maj je danes, mi smo zdaj 3. maj. Mladiči so, mogoče bomo kakšnega videli. Samica običajno v maju povrže 2 mladiča, ki sta zmožna tekanja že po 10 dneh po skotitvi. Divji puls je pa vrsta divjadi, prosto živeča žival, divja žival, ki zaradi posebnega načina življenja v naravi gotovi svet težko ali pa nikoli ne vidimo. Le lovci in gozdarji se lahko pohvalijo, da so jo videli, srečali in nemalokrat tudi vztrepetali ob tem srečanju. Ima zajetno telo, ščetinasto dlako, močan rilec z velikimi podočniki, aktiven je predvsem po noči, je vsejet, mnogokrat pa si privošči tudi izlet na travnike ali njive, posejane s koruzo, ovsom ali krompirjem. Divji prašič je pomemben del narave in je bioindikator stanja v našem okolju. Se pravi, zelo, bi rekli, bogato področje, kar se tiče raznovrstnih živalic, rastlinja, drevesnih vrst. Tako da ja, gremo mi naprej. Akcija. Tako da ja, zdaj smo malce naprej od lovskega doma Trdinov vrh. Se pravi, tukaj vidimo tablo Gospodična, tam je tabla Gaberje, tu je pa potem pot za Trdinov vrh. Na samem zemljevidu se pa mi nahajamo tule. Se pravi, to so tele košenice, ki so vidne. Tako da ja, gremo mi potem raziskati naprej. Cilj nam je, da pridemo mi do Svetega Miklavža. Bi bilo pa definitivno zanimivo videti tudi Trdinov vrh, samo vprašanje, če danes bomo videli. Probajmo iti do Svetega Miklavža. Tako da ja, evo ga. Tisto, kar pa je še zanimivo, malce naprej gre potka dol ob tej glavni cesti, kjer se pride do lovskega doma in potem do same Gospodične. Po gozdni poti izgleda tako 2 metra široka, dosti suha, kar pomeni, bi lahko šlo s konjičkom, da se malce ognemo tega makadama. Tako da ja, akcija, gremo naprej. Prišli smo na vrh Trdinovega vrha, tukaj to obeležje, bomo šli pa pogledati. Tole na tej strani je stolp oddajnik, če gremo malo tle bliže. Pravi spodaj nekaj cerkve. Verjetno je ena slovenska, ena hrvaška, a ne? To je zanimiva arhitektura, niso tipične. To je pa stolp. Kar veliki. To se vidi, vse povsod. Se pravi, to je tisto, kar vidite, ko se peljete po dolini Trdinov vrh.
gremo malce naprej, pol tudi vojašnica. Mi k vojašnici ne bomo šli, ker bo mislili, da smo jih napadli. Edino, če bi jim prodali kakšne takšne foodpacke, ko so fantje lačni ali pa žejni, kakšne kavice od Food Forcea. Dejansko smo danes obuti v KS Šveru, sam snematelj pa v Pilgrim Combat GTX buci. Vrhunska obutev, se pravi za vse take terene, kjer imamo kombinacijo zemlje, spolskega terena, korenin, skal, ostrih robov. Tule sicer s konji ne bomo šli, samo glede na to, da smo tule, gremo pogledati. Tale podatek drži, se pravi, smo na 1178 metrih nadmorske višine. Kaj je namen tega, niti ne vemo. Gor je stolp. Zdaj, če ima kdo kakšne plezalne želje, se to lahko spne. Jaz to definitivno ne bom. Tako da ja, Tržinov vrh, vojašnice ne bomo snemali, ker bi utegnili imeti kakšne probleme. Naslednja točka je pa Sveti Miklavž. Sveti Miklavž je tudi ena točka, kjer pa se lahko pride iz šentjernejske strani s konji. Mi iz te otoške smeri bomo rajš tule Brusnice, Gaberje, ta del, ker je položnejši. Pač pa ja, vegetacija vidimo bukev, smreka je bila od spodaj, kar me je presenetilo, je dosti javorja, zato verjetno tudi javorca tam, čeprav ne vem, ajde. Tako da ja, gremo naprej, akcija! Tako, pogledali smo si malce okrog, kje smo. Na zemljevidu se nahajamo mi tukaj na te točke, ko je ta rdeča zvezdica, se pravi 1178 metrov nadmorske višine, to so te dve cerkvice, vojašnica je pa malo naprej. Food Forcea Rašide bomo malo probali, bomo pol prikazali. Zdaj zadnjič smo mi to malce napačno odpirali, smo pol raztresali, definitivno vredno ogleda. Drugače pa zarezic samih tukaj nimamo, so pa tukaj robovi malce nazobčani, se pravi rob odpremo to in zelo počasi, da takšen polkrog odtrgane folije dobimo in si lahko potem to nasipamo. Se pravi, arašide dobite na opremljen.si. Tako da ja, gremo mi zdaj malce razgledno točko pogledati, da vidimo, kaj vse se vidi iz tega našega dolenjskega Triglava. Pa bomo pol tudi posneli pa delili malce prvih, oziroma ne prvih vtisov, ampak malce vtisov, kako mi to uživamo v slanih, praženih arašidih. Tako da ja, gremo, akcija! Tako da ja, zdaj smo tukaj na vrhu Tržinovega vrha. Tisto, kar je zanimivo, tukaj še vedno imamo čemaž. Čemaž je tole. Zdaj, o samem čemažu ne bomo razlagali. Tisto, kar pa bi vam delili z vami, so pa tele bobki. Se pravi, čemažovi bobki, to bomo mi zdaj nabrali. Kaj je to? To mi uporabimo lahko kot kisle kumarce. In sicer zavremo kis, ga malce zmešamo z vodo, damo malce sladkorja noter v kozarček, prelijemo, ohladimo, se pravi zapremo, ohladimo in imamo vložene bobke od čemaža. To bomo mi zdaj probali in potem enkrat v naslednjem posnetku, ko bomo mi to jeli dehidrirano, liofilizirano hrano, Goodwood Mills ali pa Tactical Foodpack ali pa Food Force, bomo to zraven kot prigrizek in vam prikazali potem, kako to deluje. Tako da ja, mi to zdaj malce naberemo. Tukaj je kar eno tako lepo nahajališče tega, se pravi, pazimo, da mi to ne pohodimo, da bo to še malce dozorelo. Ne bomo pobrali vseh cvetkov. Samo delno, da malce ohranjamo še seme. Tako da ja, zaenkrat tole.
na kakšni drugi lokaciji pa še dopolnimo našo zalogo. Kako pa to izgleda, vam pa delimo potem v enem od naših naslednjih B33 Tactical opremljen.si vlogih. Tako da ja, akcija. Tako, dobrodošli v novem B33 Tactical opremljen.si vlogu. Danes se nahajamo na vrhu Gorjancev, Trdinov vrh. In kot se spodobi, se moraš malce nagraditi. Mi se bomo z praženimi in soljenimi arašidi iz Food Forcea. Odlična, bi rekli temu, energijska bomba. Sam paketek je 50 gramov, drugače je pa to na 100 gramov, je to 625 kilokalorij in pa 51 gramov maščob ter pa beljakovin 24,6 grama. Tako da ja, probimo. Zdaj zadnjič smo mi to odpirali malce na neroden način, zdaj bomo mi to probali malce bolj na elegantnejši način odpreti, se pravi, da to ne raztresamo. Dejansko ima tukaj zarezice na robu, kar pomeni zelo enostavno se to, vidite, zatrga. Pomembno pa je, da mi ne zatrgamo preveč, ampak da nadzirano odpremo paketek, se pravi, tukaj smo ga tako nadzirano odprli in lahko potem enostavno stresemo arašide ven. Malce bom jaz to še dodatno razprl. Opa, grejo mali ven. Tako to izgleda. Food Force, praženi in soljeni arašidi. Jaz bom to zdaj tukaj malce tako postavil. Ja, tukaj le, da boste mi videli. Res. Ima tudi soli, kar pomeni, za samim pohodom zgubljamo sol in to nam jo malce povrne. Ima zelo veliko maščobe, kar pomeni nam da energije. Tako, uživamo v razgledu, grickamo. Prva liga. Vse te oreščke imamo jih veliko, dobite na opremljen.si, tako ostalo hrano. Definitivno spremljite naš YouTube kanal, spremljite naše družabne objave, lajkite, šerite, se pravi, da čim več ljudi zve, da obstajamo. In pa ja, kaj ne rečem, dober tek in pa opremite se na opremljen.si, so pa to definitivno vrhunski arašidi, prva liga. Ja, nahajamo se zdaj na vrhu Trdinovega vrha. Imamo razgled pa hkrati tablo, ki zanimive lokacije ilustira. Zdaj sama smer sever je v tej smeri. Tako da ja, sami si pogledajte, kam kaj vodi. Ljubljana je v tisti smeri, Zagreb je v tej smeri, Novo mesto tudi tam. Kje smo mi? Mi smo dejansko locirani tule pod Trško goro, se pravi tule. Tam je naša baza, tam je naše izhodišče. Tako da ja, spremljajte nas, gremo naprej, akcija. Tako da ja, evo ga, prišli smo na Sveti Miklavž, se pravi tam gor imamo Sveti Miklavž, gostinski objekt, pa potem še cerkvica. Tule je Koplarska kofa, se pravi tule delajo ognje. V ozadju so pa še tele košenice Svetega Miklavža, ki jih bomo šli potem pogledati. Na samem zemljevidu se mi nahajamo tule, se pravi pri Svetem Miklavžu, se pravi tule smo, se pravi to so košenice. Tako da ja, gremo mi zdaj to Koplarsko pogledati, pa potem same košenice. Akcija! Evo ga, mi smo tule zdaj na Miklavžu. Tam gor je cerkvica, Miklavž, tukaj imamo pa prikaz Oglarske kope. Kaj je Oglarska kopa? Se pravi, to oglarjenje je bilo nekoč zelo razširjeno gozdarsko opravilo, pri katerem se je izkoriščal manj vreden les, ki ni bil primeren za dolge prevoze, ter sečne odpadke, klade in veje. Z razvojem železarstva, to je fužinarstvo v 18. in 19. stoletju,
se je dejavnost močno razmahnila, svoj zaton pa je doživela po drugi svetovni vojni. Danes vemo, se oglje uporablja predvsem v gostinstvu, kemični dejavnosti in pa za filtracijo vode. Oglarji ali koplarji so bili stalni delavci na gozdnih veleposestvih ali pa potujoči drvari, ki so sledili večjim sečiščem in oglarili, če se jim je ponudila priložnost. Zaradi daljše odsotnosti z doma so razvili samosvoj način življenja, spali so v zasilnih kolibah iz smrekovega lubja, to vidimo zasilno prebivališče. Skorjevke so se imenovali ali oglarnice. Včasih se je oglarilo tudi na Gorjancih. Ostanki kopišč so še danes opazni pri Krvavem kamnu, Grajskem jarku, Velikem placu, Fabriki, tako smo prej bili, Štirni pri Pruhu, v smeri Trdinovega vrha, pa tako naprej. Pozabljeno tradicijo obuja pa nekako Gorjanska Košenica, ki ima na Metlovžu urejeno kopišče, na katerem vsako leto v mesecu septembru prikaže postopek kuhanja, se pravi, tu se dogaja tule. Tako da ja, septembra se to dogaja, definitivno zanimivo za pogled. Tako da ja, bomo takrat še pogled. Zdaj si gremo pa pogledati gor Košenice, pa kje potem mi malce popasemo svoje koničke. Gremo, akcija! Tule, ja, tule so Košenice pri Miklavžu, so naravna vrednota, raste tukaj kranjski šebenik, hrvaški klinček, kranjska lilija, puholistni koseničevje in pa panonska detelja. To je tak panonski planokasti ravnik pri Miklavžu in je ohranjen eden večjih kompleksov gorjanskih košenic, ki so v preteklosti nastale s krčenjem gozda, košnjo in pa pašo. Zaradi spremenjenega načina kmetovanja se je pa velik del košenic v zadnjem obdobju žal zarastel, del je degradiral in sicer zaradi rekreativnih potreb, neprimernega turizma. Odstov košenic pa je odvisen od redne košnje, sicer se hitro zarastejo, je pa pestro rastlinsko pobudo ohranjajo le košenice, ki se pozno kosijo in ne gnojijo, kar pa lastniki težko sprejmejo. Gorjanske floristične posebnosti so rumene cveta panonska detelja, ki jo je leta 1838 našel na Gorjancih kustos Kranjskega deželnega muzeja Henrik Freyer, kranjski šebenik, znan le še iz doline Sopote. Kranjski šebenik, to je tole. In pa hrvaški klinček, ki ima tu edina rastišča pri nas. In pa preseneča je tudi zavarovana kranjska lilija, to je tole, z živo oranžnimi cvetovi in več vrst orhidej. Orhideje nimamo prikazane. Bezdova, fuksova, navadna in pikov-cvetna kukavica, na posedkah, v pendirjevkah pa tudi lepi čeveljc, največja evropska orhideja. Dišeče cvetje privablja številne vrste metuljev, hroščev in drugih nevretenčev. Košenice pripravljamo, če tam, to so pa košenice, ja. Se pravi, tisti je en tak veliki lep markir, kjer vedno vidimo, kje smo in se lahko orientiramo. Tako da ja, videli pa smo, da sever je v tej smeri. Tako da ja, to bi bilo dejansko za danes definitivno en tak lepo potovanje, popotovanje. Od samih Gutmund Millsov smo dejansko uporabili krompirček z mesno omako. To je bilo zadosti nasitno, da smo potem sam še čokoladni muse pojedli in pa arašide. In ja, definitivno ponovimo in raziskujemo naprej. Se pravi, smo se točk našli, kjer bi to mi povezali naprej do Popovičev in pa nazaj do samega Rateža, kjer imamo mi svoje koničke. Tule se nahajajo pač ena koča Hostatovih, mogoče kdaj kasneje pač se to oživi, da bodo tule konički.
Tako da ja, spremljajte nas še naprej, lajkajte, šerite in pa opremite se na opremo.si.